Das Unternehmen Lumar und Mitya Petkovschek bauen ein Haus der Zukunft. Ko so začela razmišljati o hiški, oziroma so že precej prej razmišljala, ne, nama je bilo najbolj pomembno to, da je najbolj kakovostna in najbolj varčna hiša, kar se da pri nas graditi, ne. Po drugi strani sva ekološko zelo ozaveščena, tako da nama je bilo še po tej strani to zelo, zelo pomembno. Vsi pravijo, kakšna stresna situacija je gradnje hiše, ne, in kako je to, pa se ločaš po vse, ampak pri nas to zaradi seveda enkratnih ekip Lumarjevih mojstrov je bilo pa to prav prijetno doživetje in midva sva čisto spočita, nisva zmatrana, še zmeraj, še bolj se imava rada, hiša na je še bolj povezala. Ker midva prvič grediva in ne veva, a je nekaj dobro ali slabo, ne, od same gradnje, ampak mimo idoči in sosedi so pa vsi hvalili, kako je to mojstersko, pa jaz sem tako kot perfekcionist sem rekel, a se vam zdi, meni se zdi čisto normalno, ampak so vsi rekli, to je vrhunska zadeva. No, kot prvo, jaz sem bil neizmerno navdušen, ker sem ugotovil, da je hiša res tako varčna, kot smo predvideli s programom PHPP, tako da skoraj nisem mogel verjeti, da lahko z pečkico na sredini prostora postavljeno 1000 vatno, 2000 vatno, lahko pravzaprav ogrejem hišo in jo z 2000 vati, pravzaprav, ko je konstantno delala, pregrevam, zunaj je bilo minus 5 stopinj, jaz sem pa z 2000 vatno pečko pregreval hišo na 20 stopinj. Če mi te je povedal svoje veselje glede tehničnih stvari, lahko pa jaz rečem, da se najbolj veselim tega, da se že čim prej konča, pa ne zato, da bi dolg trajal ali pa da bi bilo naporno, ampak zato tega, ker se že toliko veselim, bivanja v tej hiši, ker bo res udobje na vrhuncu, lepa postavitev prostorov, vse bo na dosegu roke. No, jaz se pa tudi veselim, da nam je uspelo integrirati fotovoltaiko na streho, tako da smo zgradili tako imenovano plus energijsko hišo, ki več energije proizvede kot porabi. Mislim, da mer, ko prideš domov in občutek, da si na svojem lahko samo pozitivno vpliva na tvoje počutje in tvojo storilnost. Ja, pa tudi dovolj prostora mala, da tudi doma kakšno stojo narediva ali pa kaj tazga. Jaz sem glih ugotovila, da bom lahko na vrhu stopnic delala balet, ker imam lepo dograjen rok in bom lahko en del treninga opravila kar v hiši. Jaz pa z lahkoto tle kakšne stoje naredim, se raztegnem, se malo vrtim po rokah.